Rajder Husqvarna letos praznuje 30 let. Zgodba se je začela v 80-ih letih v švedski pokrajini Smolen z izzivom, kako narediti hiter zavoj. Ideja za izdelavo Rajderja je nastala potem, ko so naši inženirji delali in se ukvarjali s prikolico za traktor igračo. Ugotovili so, da bi z možnostjo ostrega zavijanja poenostavili manevriranje in gibanje okrog grmiča in cvetlic. V 90-ih letih 20. stoletja je naraščalo število in velikost izdelkov Husqvarna Rajder, povečala pa se je tudi njihova fleksibilnost pri vožnji in vzdrževanju. Kmalo zatem sta bila uvedena avtomatski menjalnik in servokrmiljenje. To je povzročilo veliko priljubljenosti novega modela Rajder ProFlex pri tistih, ki so cel dan delali v parkih in vrtovih. Leta 2005 je Husqvarna izdelala svoj prvi model parkovne kosilnice Rajder s pogonom na vsa kolesa, kar je še povečalo njegovo vsestranskost. Nova šasija in oblika sta temeljili na vse večjih zahtevah uporabnikov po ergonomičnosti, opaznosti in raznolikih servisnih načinih. Na to je nastopil čas, da je Husqvarna v polnosti vstopila na komercialno področje obdelave zelenih površin z novim močnejšim modelom 500. Leto dni kasneje luč dneva ugledal Rajder na akumulatorski pogon. V letu 2014 je skupna prodaja Rajderja presegla 500 000 prodanih strojev. Istega leta je bil tudi presežen rekord prodaje Rajder kosilnic. Letos prihaja na trg naš jubilejni Rajder z vsemi izjemnimi prednostmi, ki vključujejo pogon vsa kolesa, ter močan in zmogljiv motor V-Twin. Jubilejni model pomeni krono uspešne zgodovine parkovnih kosilnic Rajder. Bodite pozorni na njih.